Dober dan. Novi tednik sem prinesla. Kaj je slučajno kdo lačen danes? Ja. A bo kaj jedel? Ampak pa imamo kaj za jest. Jaz imam slučajno čevapčiče s seboj. Jaz sem pa slučajno pasel s seboj. Ole, jaz pa govej golaš. Jaz imam govej golaž s krompirjem. Super, sam kje bomo pa to pripravili? Ja, jaz sem pa slučajno tale žar samo. Ali pa kar ne dela. Bye.